Nezadržno se približuje jutrišnja tekma, trenutno najpomembnejša tekma sezone za NK Maribor z švicarskim Cirihom, jutri ob 8.15 tukaj v Ljudskem vrtu. Danes so tribune še prazne, pere in dež, jutri se je opagnetlo okoli 12.000 ljudi, ki bodo navijali in spodbujali naš klub, en klub, eno čast. Zaželimo jim veliko sreče in seveda držimo pesti. Kako obdržati tako ugoden rezultat iz gostovanja jutri? Tako je, v principu moramo delovati na limitu svojih sposobnosti, upoštevati naloge, katere bi fanti dobili v fazi branjene, niti slučajno se ne posvetiti samo obrambi, ampak poskušati biti nevaren v napadu in tudi zadeti. Zgodovina kaže, da je Maribor na svojem stadionu na evropskih tekmah praktično nepremagljiv. Lahko to pričakujemo tudi jutri? Jasno, da si to vsi skupaj želimo, tako kot si želimo mi, kateri bomo na igrišču, tako si želijo tudi naši navijači. To je želja, katero bomo probali uresničiti in obdržati to tradicijo. Kakšna pa je taktika za na jutrišnji tekmi? Se boste bolj branili ali bolj napadalno igrali? Ko bomo mi žogo, bomo igrali, tako znamo igrati. Tako da tisto pa se postavili, se bomo počakali, da vidimo, kaj bo oni naredili, čeprav oni dobro znajo igrati proti organizirani obrambi, tako da bomo mi tudi morali malo prevzeti iniciativo. Ne? Kot bivši nogometaš Maribora, vas v takih trenutkih kaj grize, da niste več zraven, v takih zgodovinskih trenutkih ekipe? Pa niti ne, ker jaz sem svoje tekme, take pomembne, že odigral. Želim jim pa veliko uspeha in sreče, da se uvrstijo na daljni krok. Kaj bi svetovali tem mladim igralcem Maribora, ki še nimajo takih izkušenj? Pa to je težko vprašanje, da nekomu svetuješ. Samo mirna glava in pravi pristop in rezultat ne more izostati. Kakšni so občutki, ko se doseže tako pomemben gol na tako pomembni tekmi, pa še posebej takšen gol, kot ste ga vi dosegli? Občutki so tisti trenutek, kjer je res prisotno ogromno veselje, kaj ti tak doseg zadetek, ne vem, bi lahko našteli na prste ene roke, da jih je doseglo v svetovnem nogometu koliko igralcev, ne, in sigurno sem tisti trenutek bil zelo, zelo vesel, ampak prvi vrsti zaradi našega vodstva na tekmi. Sploh nisem pomislil, da na zadetek kot zadetek, ampak s tem zadetkom smo si prigrali zmago in sigurno je to bil prva misel. Veliko športnikov ima za srečo, nosi, ne vem, veliko krat enake iste spodnice, nogavice, kaj takega. Vi imate mogoče tudi kaj takega? Pa imam nekaj. Predno stopim na igrišče, vedno stopim z desno nogo in poskočim, tako da edino to je, druga pa nič kaj. Mojutri opazovali, če je res. Hvala lepa, veliko sreče.